Lepo pozdravljeni, in dobrodošli na današnjem online pogovoru Praktični vidiki uporabe digitalnih orodij in umetne inteligence pri študiju. Moje ime je Veronika Petkovšek, sem visokošolska učiteljica na Fakulteti za upravo, in danes bom usmerjala naš online pogovor. Vse slušatelje zdaj na začetku prosim, da imate tekom pogovora izklopljene mikrofone, in kamere. Vkolikor boste želeli karkoli vprašati, komentirati, bo na voljo online povezava, ki ste jo prejeli tudi v tehničnih informacijah, kjer lahko anonimno zastavite vprašanje oziroma podate komentar. Tukajle v chatu na Zoomu je tudi naš kolega informatik pripel to povezavo, tako da se jo lahko potem tekom online pogovora poslužujete. Na današnjem online pogovoru bomo na podlagi izbranih digitalnih orodij oziroma orodij umetne inteligence pokazali, kako si lahko z njimi pomagamo pri pisanju na primer zaključnih del, seminarskih nalog. Pogledali bomo, kako je potrebno napisati dober poziv, ter za konec bomo pogledali tudi, kako lahko uporabimo umetno inteligenco na lastnem računalniku. Sedaj z nami bodo pedagogi Fakultete za upravo, asistentka Maruša Bizjak Ferjan, lektorica Vida Zorko in izredni profesor Mitja Dečman, ki bodo svoje znanje in izkušnje preko praktičnih primerov delili z vami. Samo trenutek. Samo preverim, če smo od naših pedagogov vsi prisotni. Takole. Bi kar pričeli s samo organizacijo virov, pregledom literature, urejanjem vsebine, kar, kot sem že omenila, nam bo prišlo prav pri pisanju seminarskih nalog in pa zaključnih del. Zato vabim našo asistentko Marušo Bizjak Ferjan, da nam svoje izkušnje in pa prakse predstavi na primeru uporabe Zotera. Kar izvolite. Živjo, Maruša Bizjak Ferjan tukaj. Jaz sem asistentka in sodelujem pri vajah, kjer delamo precej e-vaj in seminarskih in zaradi opažanja, da navajanje virov, iskanje virov predstavlja problem, vam danes pokazala Zotero, ki je eno ful luštno orodje za to, da si organiziramo vire, pa si tudi noter nekako organiziramo informacije. Vam pokazala, kako se noter naloži vire, kako ga lahko uporabljamo tudi na spletu, ga povežemo z Google Scholar, direkt iz Google Scholar, dodamo v Zotero vire in pa še eno malo bolj fancy orodje, Research Rabbit, ki je tudi z Zoterom povezan in nam pokaže povezane vire, torej mrežo citatov, no. Tako da vam bom kar delila zaslon. Evo. Vidimo. Ok, torej, da dobimo Zotero, pogooglamo Zotero in si ga ful na simpel način prenesemo. Tukaj so že vsa navodila, kako se to naredi. Zdaj, jaz sem ga prenesla, namestila, že dala noter ene par virov, da lahko danes delamo na tem našem primeru. Zdaj, v prvem online pogovoru smo vam pokazali, kako se vire najde. Torej, imamo digitalno knjižnico, imamo Web of Science, Scopus, tudi Google Scholar je čisto ok. V glavnem, ta prikaz je nekako nadgradnja tega, torej vi že veste, o čem bi radi pisali. To je lahko ali e-vaja, ali seminarska, ali so tu neka poglavja diplomske. V glavnem imate že eno strukturo besedila v mislih, kaj boste delali. In načeloma ste že tudi poiskali vire. Ok, zdaj, tukaj sem jih nekaj že dala noter. Vire, kakor ste jih najdeli kjerkoli in prenesli, zelo enostavno drag and dropate v Zotero.
Vidite, jaz sem upeljem PDF-je, ok, in se oni noter naložijo. Ko so oni noter, jih lahko razvrščamo v podmapce, torej po temah. Jaz sem si izbrala temo, kot umetna inteligenca, javni sektor, čist na splošno, recimo te vire sem že najdla in jih bom razporedila, recimo eni pišejo splošno, eni pišejo o sprejemanju tehnologij v javnem sektorju načeloma. Če bi jaz ugotovila, ok, recimo tale se gre o sprejemanju tehnologije, ga lahko dodam v zbirko, torej sprejemanje tehnologije. In na tak način, recimo, če imam več poglavij, jih lahko razvrstim kam, kjer pa še po temah. Zdaj, noter v Zotero lahko pišemo tudi opombice. Jaz sem že tukaj nekaj začela, torej odprem si članek, berem in ko pridem do ene stvari, ki me zanima, jo lahko označam, pobarvam. Recimo, ki sem že nekaj pobarvala. Vidimo cel članek noter. Evo, in pobarvamo z eno barvo, pobarvam z drugo barvo, naprimer, ne vem, um, pobarvam s tretjo barvo nekaj in to lahko dodam tudi k opombi, torej tukaj, kjer se mi vse stvari, ki se mi zdijo pomembne, nabirajo. In to lahko naredim z večjimi članki, torej recimo naslednji, ne vem, nekaj berem, grem v moje opombe, najdem nekaj, kar me zanima, ok, se odločim, da bom pobarvala spet z eno barvo, ne vem, rdečo, in se mi to pobarva in lahko dodam k opombam tukaj. Fino pri teh opombah je, da nam recimo, če kliknem na citat, nam pokaže, kje to je, prikaže vnos, torej, aha, ok, tukaj noter. Zdaj, ko imamo mi zdaj v teh opombah, opala, jaz sem zdaj to zgubila. Ok, ko imamo mi v teh opombah napisan to, kar bi radi v seminarski imeli, torej v naših člankih, ki jih je lahko, ne vem, 10, 20, 50, 100, ki najdemo tiste stvari, kot bi jih radi povedali, nam je približno jasna ta vsebina, kaj bomo imeli recimo seminarski ali po eno poglavje in se ful lažje lotimo pisanja, kot pa če imamo samo en kup virov prenešenih in si nekaj pišemo, ne vem, ali na list, ali novce v Word, ali kakorkoli. In načeloma, ko pridemo mi skozi to našo literaturo in se pobarvamo to, kar nas zanima, lahko ugotovimo, da nam kakšen vir, da nam manjka, da na kakšnem področju nimamo dobre literature. Tukaj nam pomaga lahko Research Rabbit, torej pogooglamo Research Rabbit, moramo se vpisati, torej registrirati, če še nismo. Ok. In Research Rabbit je orodje, kakor nam iz naših virov oziroma nečesa, kar mi njemu noter damo, pokaže, kaj še na tem področju obstaja. Torej, evo, če jaz vzamem, ne vem, splošno, ali pa tole, se ne važem. Ok, se bojo zdaj te viri, ki jih imam jaz v Zotero že v tej polici, recimo tale, najdel, mislim, se nam bojo tukaj noter pojavili, recimo tale moja kolekcija, ta velika polička, lahko eksploram, kaj na to temo še obstaja. In se mi pokaže, recimo, kako so te viri med sabo povezani, naprimer vidim večje pikice pomeni, da je bolj citiran, bolj pomemben vir, zraven vidimo še letnik, torej naprimer bi videla, aha, tale Neumann je zelo citiran, ok, to pomeni, da je pomemben, lahko prenesem PDF. Super. In ga dam spet. Opa. In ga lahko dam v Zotero, naprimer. Spet, tako dosti enostavno. Torej spet odprem Zotero, odprem mojo knjižnico in dodam še to. Druga opcija, kako lahko še dodamo vire, bi jaz ugotovila, ne vem, zdaj z mojim pregledom literature, da mi manjka za eno poglavje nekaj in grem lahko tudi na Google Scholar naprej iskati. Recimo, da sem opisala na splošno, da sem opisala primere uporabe, ne vem, in karkoli že v teh mojih poglavjih, zdaj pa rada, ne vem, še prednosti. Grem iskati to.
in je full luštan tukaj, ker se nam v Zotero, če si nastavimo razširitev, torej če dodamo razširitev, napišemo tle Zotero in ga lahko vklopimo. In lahko vsakič, ko uporabljamo recimo pa Google Scholar, uporabljamo to razširitev, da recimo gledamo, aha, ok, tole me zanima, benefits, super. In to lahko, ok, dam v Zotero, to sem jaz shranil v moj primer in je že tukaj. Torej, sem najdla benefits, ok, fajn. Opa. In ga grem lahko še tega prebrati, pišem moje opombe, ne vem, si označujem tekst, pišem zraven, kar ugotovim, kakšne novce in te opombe mi potem lahko pomagajo, kakor se lotam pisanja seminarske. Torej, jaz bi vam predlagala mogoče, da si poglavja date po barvah, recimo, to je zdaj, če vam je struktura jasna, bi vsaka barva predstavljala neko temo in jaz sem zdaj že tukaj recimo dala, ne vem, en odstavek, kjer bi pa rada navedla vir. Zdaj, torej vi tukaj samostojno pišete besedilo in si pomagate s tem vašim pregledom literature. In ko to imate, lahko hkrati uporabljate Zotero tudi v Wordu. Recimo tole sem jaz tegnila, kaj je modro iz tegale vira in bom rekla Zotero, add citation. Tako, evo ga, super, enter, tako. Tukaj je, ne vem, rumeno, sem pisala, ta poglavje, ne vem, bi bil tudi add citation. Ok, pa recimo, da sem nekaj splošnega povedala, ne vem, kaj je več avtorjev ugotovil, sem nekaj ugotovila. Lahko dodamo tudi več virov, to pomeni recimo tega. In potem še tega, vidimo, sem 2 vira dodala in mi lepo da Word avtomatsko noter. Zdaj, kakor sem recimo dodala nekaj virov, lahko jih še malo dodam. Torej, na primer, ne vem. Ne. Dobro, zdaj samo te 2 klere noter. Ok. Recimo, ko zaključim s tem, zelo enostavno. To bi mogla avtomatsko. Tako, evo, avtomatsko. V bistvu vse vire, kakor sem jaz v tem dokumentu navedla v besedilu, torej recimo 10, 20, 50, kakorkoli jih je, ko jaz ustvaram to bibliografijo, seznam virov in literature, se bojo oni meni sami pojavili. Pač lahko spreminjate stil citiranja, itak morate pa oblikovati v skladu z navodili za oblikovanje potem to. In ja, v bistvu tako pol pridemo do tega, da imamo besedilo napisano. Zdaj, eno ful luštno orodje je pa tudi za preverjanje vejic, kakor je bil pa na Ljubljanski univerzi razvito v okviru ene diplomske, kar zanimivo, tako da pride prav, ne samo za potem preverjanje vašega teksta, ki ga napišete, ampak tudi, naprimer, ne vem, če neke maile pišete na hiter, lahko luštno pogledate, če imate vejice prav. Jaz sem tukaj zdaj napisala en odstavek čist na hiter, ki ima vejice narobe. Ko imate za vse napisano, vse naveden, greste lahko potem še v tole orodje vejice 1.0. Torej, napišete samo Google vejice 1.0, prijete sem noter, prilepite in vam v bistvu to orodje avtomatsko popravi vejice. Tam, ko je modro, jih odstran, tam, ko je sivo, jih je pa dodal. Tako da, ta ena luštna slovenska rešitev še. Tako da na tak način v bistvu lahko zelo dobro organiziramo vire, da nam je jasno, kaj smo kaj pospravili, recimo, da nimamo samo prenosi in 1000 različnih imen, da ne vemo, kje imamo kaj, pa kjer PDF je kaj. In naredimo tudi tako zelo dobro, zelo natančno analizo literature. Tako da ja, to je to od mene, pa če bo kakšno vprašanje še. Hvala lepa, asistentki Maruši Bizjak Ferjan. Torej, seznanili ste se z kako narediti podrobnejši pregled literature, kako v bistvu narediti nek svoj notebook.
vstavlja citate, seznam literature, no, in na koncu tudi, kar je mogoče marsikdo še ne pozna oziroma ni poznal, je to orodje z vejicami, ki je res praktično, no, tudi kot je rekla asistentka Bizjak Ferjan, dejansko v vsakodnevni uporabi, pri mailih, pri kakršnihkoli krajših besedilih, kjer lahko res na hitro preverimo, ali smo vejice pravilno postavili ali ne. Hvala lepa še enkrat. Sedaj pa nadaljujemo s pisanjem pozivov. Vedno nam je nekako izziv, kako napisati dober poziv, pri čemer pa naj bi bil naš fokus predvsem, kako umetno inteligenco uporabiti kot učitelja, ki vodi, komentira in popravlja. Zato vabim lektorico Vido Zorko, da nam predstavi, kako se lotiti pisanja pozivov. Kar izvolite. Hvala lepa, lepo pozdravljeni vsi skupaj, me slišite, se dobro sliši? Slišite, lepo, začela bom kar z nasvetom, pa si poglejmo, bo šlo naprej, bo šel naprej. Začela bom z nasvetom, namreč umetno inteligenco lahko uporabljate na dva načina, kot radodarnega sošolca, ki vam vedno vse napiše, vse naloge naredi namesto vas in kaj se zgodi v vaših glavah? Nič. Druga uporaba pa je, da ga uporabite kot osebnega učitelja, ki vam dela naloge, vam svetuje, vas sprašuje, z vami igra vloge in seveda moj nasvet je, izberite učitelja. In če želite izbrati osebno inteligenco kot učitelja, je pomembno, da znamo napisati dober poziv. In že na naslednjem slajdu, kot ste videli, je nekaj elementov, ki naj jih dober poziv vključuje. Prvi element je, dajte jasen kontekst. Torej, povejte umetni inteligenci, kakšno vrsto izdelka želite. A je to za univerzitetni nivo, a je to za medicino, a je to seminarska naloga. Tako. Potem dajte jasno temo, kakšna je tema in tudi kakšne so podteme. Potem dajte jasno strukturo, torej koliko odstavkov, koliko vprašanj, koliko alinej, koliko česa. Jasen format, da gre za formalni jezik ali gre za pogovorni jezik, ali gre za reklamno sporočilo, torej format naj bo jasen in tudi ne pozabite navesti omejitve, česa naj umetna inteligenca ne naredi. Pa si poglejmo en poziv tukaj, kot boste videli, je slab poziv. Preberimo ga. Prosim, preberi moje besedilo in predlagaj izboljšave. Kot vidite, poziv je slab, zato ker umetna inteligenca ne bo mogla podati dobrega odziva, odziv bo presplošen. In če gremo naprej, je tukaj primer dobrega odziva, pa si ga poglejmo. Prosim, preberi mojo kratko obnovo. Dobro je, dali smo umetni inteligenci točno kakšno obnovo, katerega članka, damo povezavo na članek, alineja podaj seznam možnih izboljšav in seveda želimo predloge izboljšav, ki so jezikovni in vsebinski, torej jezikovna in vsebinska pravilnost. S tem bo umetna inteligenca že lahko oddala boljši odziv. Gremo naprej. Tukaj sem vam pripravila en model dobrega poziva. Če si ga pogledate, je eno generično besedilo, kamor vi vstavljate vrsto besedila, vstavljate temo, vstavljate publiko, vstavljate, kaj bi radi, da umetna inteligenca pokomentira in to lahko uporabite kot en model za pisanje pozivov. Zdaj pa je slajd, ki sledi, opomnik meni, da vam povem, da sem vam v klepet ravnokar naložila dokument, ta dokument, ki ga vidite tukaj, kjer so vsi ti modeli in vzorci pozivov, da si jih lahko naložite na svoj računalnik in jih uporabljate in prirejate po svojih potrebah. Torej, kot izroček so vsi pozivi, ki smo si jih pogledali in ki si jih bomo pogledali. Pa pojdimo naprej. Poglejmo si prvi primer poziva za delo z učiteljem. Torej, želeli bi si, da dobite brezplačnega inštruktorja. Kaj bi ga vprašali? Naprimer, jaz učim angleščino, zato sem dala primere za angleščino. Bodi v vlogi mojega učitelja angleškega jezika, povedati bom, kaj želim študirati, ti pa boš ustvaril naloge za preverjanje in razvijanje mojega znanja. Če razumeš, odgovori z sem pripravljen. In ko je pripravljen, mu povemo v tem primeru, da želim vaditi
pisanje odstavkov. Na koncu, ko bova zvadila pisanje odstavkov, ga bom še prosila, da naj moje delo preveri in mi poda povratno informacijo. In tukaj je primer, zato sem uporabila Copilota, dala sem v angleščini, pač ker učim angleščino, in Copilot ko je bil pripravljen, sem mu povedala, da želim delati na odstavkih in mi je pripravil aktivnosti za pisanje 3 odstavkov v 5 korakih. Jaz sem to napisala, kot boste videli, je to dosti slabo napisano, 3 odstavke, ki jih vidite v plavem okvirčku, 3. odstavek je sploh za nič, zato da sem pogledala, kako mi bo dal povratno informacijo. In seveda Copilot je šel od odstavka do odstavka in mi podal odziv in neke izboljšave. Sploh pri 3. je kar precej izboljšav podal. Potem sem ga pa še posebej prosila, naj mi da povratno informacijo, kako lahko izboljšam svoje pisanje, in dal je 5 točk, kako lahko izboljšam, in še en primer izboljšanega odstavka. Gremo naprej. Če pogledamo primer poziva za delo z učiteljem 2. Recimo, da si želite, da bi imeli učitelja, ki bi vam pripravil dober načrt za doseganje nekih učnih ciljev, za nek projekt, za neko seminarsko nalogo. In pri tem lahko umetni inteligenci povemo, naj uporabi SMART načrt. SMART, kot veste, je angleški akronim za specifičen, merljiv, dosegljiv, relevanten in časovno opredeljen načrt. To so kriteriji dobrega načrta. In mu damo poziv, napiši SMART načrt za pomoč študentu, jaz sem dala angleškega jezika, pri izboljšanju njegove zmožnosti slušnega razumevanja, torej dala sem čim več podrobnosti, na katerem nivoju, in da naj doda nekaj akcijskih korakov. In to sem tokrat pisala v chat GPT in sem mu napisala to v angleščini, in seveda je po teh kriterijih pripravil načrt, vidite, da se je držal teh 5 kriterijev, in mi predlagal nekaj akcijskih korakov, ki, če jih pogledam, so zelo smiselni, primerni in so mi lahko dobra iztočnica za pripravo lastnega akcijskega načrta pri izboljševanju moje slušne zmožnosti. Tako da kar uporabna reč. Na koncu seveda je podal še nek dodaten nasvet in mi je lahko dobra iztočnica. Gremo naprej. Primer poziva za delo z učiteljem 3. Recimo, da si želite, da bi imeli učitelja, ki vam bi pomagal poglabljati vaše znanje in razumevanje. Tukaj vam umetna inteligenca lahko priskoči na pomoč, če ji povemo, da naj uporabi sokratsko metodo. Če poznate, sokratska metoda pomeni dialog med učiteljem in učencem, kjer učitelj postavlja vprašanja, ki seveda spodbujajo miselne procese učenca, in učenec odgovarja, pri odgovarjanju se uči, razumeva snov in tudi lahko sam sprašuje. Pa poglejmo nek zelo preprost primer. Bodi v vlogi mojega učitelja ekonomije, jaz bom v vlogi študenta, ki se uči o, na primer, trajnostni ekonomski rasti. Uporabi sokratsko metodo in z njo preveri in poglobi moje razumevanje te teme. In to sem napisala tudi v chat GPT-ju, tokrat tudi v angleščini, in sva se pogovarjala, postavila mi je kar smiselna vprašanja, ki so mi bila v pomoč ali so lahko tudi pomoč vam pri razumevanju in ponavljanju snovi. Tudi sama sem spraševala in tako je pogovor tekel in je lahko zelo koristna stvar pri študiju. Torej, če nimate pogovora ali kolokvija s profesorjem, vam je lahko umetna inteligenca tukaj precej v pomoč. In gremo naprej. Lahko uporabimo tudi možnost dela v paru, torej učitelj, ki z vami dela v paru. Krasna stvar. Jaz sem dala primer zaposlitvenega razgovora v angleščini, vi lahko date primer izvedbe nekega ustnega izpita pri nekem predmetu in poglejmo si moj primer. Damo vlogo, igraj vlogo delodajalca, kje pa kje, za kakšno delovno mesto, jaz bom v vlogi kandidata, upoštevaj ta pravila, damo jasna pravila, jaz sem rekla, naj uporablja angleščino, na katerem nivoju, najbolj formalen, naj se vede profesionalno in tako naprej. Čim več mu povemo, tem boljše bo lahko igral vlogo in na koncu, če razumeš, se predstavi kot gospa Brown in pozdravi. In na koncu najinega dialoga sem seveda še prosila za povratno informacijo in sem se šla ta dialog v angleščini
angleščini in moram priznati, da so bila res najpogostejša vprašanja, ki jih kandidati dobivajo na razgovorih. Jaz sem odgovarjala, namenoma ponekod slabo, in sva se pogovarjala, opravljala razgovor, ki je tekel prav lepo, in na koncu sem prosila za povratno informacijo glede na moje odgovore in jo tudi dobila. Izpostavil je, ChatGPT je izpostavil, kaj je bilo dobro in mi tudi svetoval, kaj naj popravim. Seveda pa je danes v zadnjem času umetna inteligenca na voljo tudi v pogovornem načinu in za igranje vlog, pa tudi za sokratsko metodo spraševanja in odgovarjanja namesto pisanja lahko uporabite pogovorni način. Ima ga ChatGPT, ima ga Copilot in tudi drugi programi, tako da vam svetujem, da uporabite pogovorni način. In seveda, za zaključek zaključimo spet z nasvetom, ki pa je: pridobivajte lastno znanje, razmišljajte z lastno glavo in umetna inteligenca naj vas pri tem podpre in pomaga. Najlepša hvala. Hvala lepa, lektorici Vidi Zorko. No, sedaj verjamem, da boste znali napisati dober poziv, in tudi, da boste verjetno mogoče bolje ali pa bolj pogosto izkoristili umetno inteligenco kot učitelja, kot vam je bilo tudi sedaj predstavljeno. Jaz sproti tudi majčkeno tle spremljam vaša vprašanja. Pojavilo se je eno vprašanje na temo Zotera, pa bi na to vprašanje odgovorili potem na koncu, ko še tretji del z dr. Dečmanom opravimo, pa se bomo potem vrnili na vse skupaj. Tako da, ja, v našem zadnjem vsebinskem delu boste prejeli še nekaj usmeritev za varno in enostavno uporabo umetne inteligence na svojem lastnem računalniku. To vam bo predstavil profesor dr. Mitja Dečman. Izvolite. Ja, hvala za povabilo in pa en lep pozdrav vsem skupaj. Jaz bom sam še zaslon delil. Takole, torej, nekako bi vam malo želel predstaviti eno, na prvi pogled mogoče malo bolj napredno tehniko uporabe velikih jezikovnih modelov, ampak vendarle mogoče ena stvar, ki se bo v prihodnosti precej veliko uporabljala, zato ker se jezikovni modeli odpirajo in pa postajajo tudi prilagojeni specifičnim nalogam, kar pomeni, da so lahko manjši in jih potem lahko uporabljamo na, bom rekel, lastnih napravah. Zdaj, eno od prvih vprašanj seveda je, zakaj bi to sploh želeli početi, saj vendar imamo pa Copilota, pa ChatGPT-ja, pa lepo vse dela preko spletnih ali pa aplikacij. Ena od zgodb je, da včasih mogoče interneta nimamo ali pa dela zelo slabo, a ne, in v takem primeru do teh spletnih rešitev ne moremo, torej rešitev v oblaku, lahko pa uporabljamo pogovorne robote, če imamo modele, jezikovne modele nameščene na našem računalniku. Druga stvar, ki je mogoče tudi za razmisliti, je ta, ne, kaj nalagamo in kaj vse povemo pogovornim robotom, ne. Torej, vemo, da pogovorni roboti se na podlagi naših pozivov tudi učijo. Je že res, da v nastavitvah, recimo pri ChatGPT-ju, lahko nastavite, da se robot ne uči iz vaših pozivov, ampak vendarle v resnici ne vemo, kaj se dogaja z vašimi podatki, če so to recimo neke poslovne skrivnosti, neki osebni podatki. V takih primerih je mogoče malo za razmisliti, sploh recimo, če vemo, da lahko uporabljamo kakšne modele, kot so DeepSeek, ki je kitajski model in tako naprej, ne. Torej, včasih nam je zelo pomembno, da stvari, ki jih nalagamo v pogovorne robote oziroma k umetni inteligenci, da so zasebne in varne. In pa tretja stvar, modeli, ki jih naložimo na naš računalnik, so brezplačni, ker so odprtokodni oziroma odprti in seveda nam stvari ni treba plačevati. Seveda boste rekli, saj ChatGPT je pa tudi zastonj, a ne. Ja, je, ampak vendarle, a ne, gre tukaj za vprašanje, a ne, kako ga uporabljam. Recimo, dokler v spletni brskalnik vnašam bom rekel, v okno za poziv moje pozive, je to ena zgodba. Če bi pa kdaj želeli recimo izdelovati neke lastne rešitve v nekem poslovnem okolju, je pa treba za to, da vaša aplikacija kliče podatkovni oziroma jezikovni model v oblaku, treba pa za vsak klic plačati, ne, in potem te stvari seveda stanejo. Če imamo jezikovni model na svojem računalniku, je pa to brezplačno. Zdaj, kaj rabimo za to, da lahko te stvari uporabljamo?
pač osebni računalnik, ne, nekako je priporočljivo kot vedno, več kot imam prostora na disku, bolje bo. Zdaj, nekateri jezikovni modeli so precej majhni, to pomeni par gigabajtov, potem se pa hitro začne zadeva gibati okrog 40-50 gigabajtov, največji jezikovni modeli so pa tudi okrog pol terabajta veliki. Druga stvar seveda, da jezikovni model lahko uporabljamo, mora računalnik delovati čim hitreje, zato je pomembno, da imamo tudi veliko pomnilnika. Zdaj tukaj govorimo o vsaj 16 gigabajtih rama, še bolj bi bilo, če bi jih bilo 32, ampak kot rečeno, jaz mislim, da novi računalniki, ki jih kupujemo, že nekako dosegajo te meje. Zdaj, mnogi imate doma tudi tako imenovane gamerske računalnike, ti računalniki imajo potem specifične grafične kartice, ki se seveda primarno uporabljajo za igrice, ampak jezikovni modeli lahko te grafične kartice izkoriščajo tudi zato, da procesirajo razne odzive na, bom rekel, pozive, ki jih mi podajamo, tako da grafične kartice so tudi lahko koristne. Zdaj, kako potem vse skupaj začnemo uporabljati? Jaz bom tukaj dal en primer enega orodja, imenuje se Ollama. Ollama je orodje podjetja Meta, ki ga verjetno poznate zaradi Marka Zuckerberga pa Facebooka. Oni niso sicer neki, bom rekel, vodilni na področju umetne inteligence pa jezikovnih modelov, ampak so pa razvili eno brezplačno orodje, ki si ga lahko namestimo na računalnik in ga uporabljamo. Zdaj, seveda, Ollama je razvila svoje orodje, hkrati pa tudi svoj model, ki se imenuje Llama. Zdaj, zadnja verzija je 3.3, ampak seveda to orodje Ollama lahko uporablja tudi druge jezikovne modele, torej lahko uporablja jezikovni model DeepSeek, pa Phi, pa Mistral in tako naprej. Zdaj, kako potem to orodje uporabite? Enostavno greste na njihovo spletno stran, če zdaj jaz tole tukaj odprem, in tukaj imate gumb download in si pač prenesete program na svoj računalnik. Zdaj, če Ollamo zaženemo, recimo bom tukaj pokazal, če Ollama zaženemo, potem, ko jo imamo enkrat nameščeno na računalniku, se v resnici ne zgodi nič, samo če bi šli pogledati tukaj le spodaj, bi videli, da zdaj tukaj le pa Ollama teče nekje v ozadju. In zdaj, če želimo Ollamo uporabljati, v osnovi nekega dobrega vmesnika ni, ampak uporabljamo neko standardno okno, ki ga v Windowsu poznamo že desetletja, in sicer se mu reče command prompt, kar pomeni, da natipkam cmd in uporabim command prompt. Zdaj, mogoče boste rekli, tole je pa nekaj, kar uporabljajo samo računalničarji. Seveda, ampak na začetku, v bistvu, če to prvič vidite, se lahko malo ustrašite, ampak stvar nima kakšnih hudih problemov glede uporabe. In ko želim Ollamo uporabljati, seveda moram zagnati ustrezen model. Zdaj, če grem nazaj na spletno stran Ollama, boste tukaj videli, da imate en zavihak model. In tukaj je polno enih modelov, omenil sem že DeepSeek model, ki ga verjetno poznate, ker je pač bil atraktiven, zato ker je nekako ujel, kljub temu, da je bil kitajski model, kjer je Kitajska omejena z dobavo najboljših čipov, so zgradili en model, ki je bil precej konkurenčen zahodnim modelom. Tukaj vidite recimo model Llama in za vsak model tudi vidite, na kakšne vse verzije obstajajo. Če bi šli zdaj pogledati recimo model DeepSeek, recimo najmanjši model ima 7 milijard parametrov in je velik 4,7 gigabajta. Če bi šli pogledati malo boljši model, recimo 14 milijard parametrov, torej bolj obsežen, ker je tudi potem 9 gigabajtov velikost in tam do najvišjega, ki ga vidite, 671 milijard parametrov, kar pomeni, da rabite na računalniku 404 gigabajte prostora na disku. Zdaj, to ni samo problem diska, ampak večji, ko je model, boljši rabite procesor, pomnilnik in pa seveda tudi grafično kartico. Ampak v glavnem, si rečete, jaz bi zdaj delal z modelom DeepSeek, kako to naredim, in tukaj imate ukaz, ki pravi na svojem računalniku, zaženeš ukaz Ollama run DeepSeek R1.14b. In če zdaj jaz to enostavno skopiram, grem v command prompt, pa prelepim, pa rečem zaženi, se v bistvu preko tega, bom rekel, programčka Ollama, ki ga imam, naloži ta jezikovni model. Zdaj, ta prvič, če jezikovnega modela še nimate, seveda to programček zazna in ga avtomatsko prenese iz spleta. Torej, kar nekaj časa to traja, ker je treba 9 gigabajtov prenesti iz spleta, ampak potem pa stvar zažene in jo imate. In zdaj tukaj vidite, da lahko začnem z njim klepetati in rečem živijo. Zdaj, ta DeepSeek model je model, ki ima v ozadju reasoning, kar pomeni, da vmes malo razmišlja. In potem vam da odgovor, živijo, kako ti lahko pomagam. Zdaj, jaz lahko tukaj
recimo rečem, da mi pove eno šalo, recimo takole, a ne. Naredil sem sicer malo slovnične napake, ampak njega to ne moti, ne, in zdaj tukaj on razmišlja, ti želiš zdaj imeti eno šalo o politikih, zdaj treba je malo razmisliti o tem, kakšno šalo bomo povedali, ker mora biti smešna, ampak po drugi strani pa ne sme biti preveč groba oziroma da, ne vem, nekoga ne užali, a ne. In potem on v bistvu skozi ta reasoning razmišlja zdaj, kakšno, bom rekel, šalo vam bo na koncu povedal, a ne. In na koncu, ko neha razmišljati, ne, potem poda odgovor. Zdaj vidite, da gre počasi, a ne, in to zaradi tega, ker je pač model precej velik, ne, in zaradi tega potem tudi računalnik malo počasneje te odgovore dela, a ne. Ampak kot rečeno, vse se odvija na mojem računalniku, če zdajle jaz odklopim internet, bo stvar še vedno delovala, ne. Tako da v tem primeru imate potem to varianto tako, da je, da rečem, na nek način popolnoma zasebna in nobeni podatki se ne prenašajo v sam splet, ne. In potem seveda tukaj zdaj vidite, da kar precej razmišlja in na koncu se je odločil, da bo pač povedal eno šalo in potem to šalo pove. Ne, zdaj končal z razmišljanjem, a ne, in zdaj ti pač da neko šalo, zdaj aj smešna ali ne, stvar debate, ampak to je tisto, kar je nekako on sproduciral, ne. In torej na ta način se lahko pogovarja, ne. Zdaj, če bi hotel recimo pogledati, če kako izgleda pa model Llama, a ne, ki je nekoliko manjši model, se pravi, če rečem run Llama 3, takole, ne, spet podobna zgodba, če ga ne bi imel na računalniku, ga bi prenesel iz spleta, a ne, ker ga pa imam na računalniku, pa v bistvu reče, ok, začniva se pogovarjati, ne. Zdaj, če bi spet rekel hi, vidite, da tukaj ni nobenega razmišljanja, ne, on pač poskuša iz jezikovnega modela podati, da rečem, nek odgovor, a ne. Če zdaj probamo še enkrat neko šalo narediti, a ne, in v bistvu on takoj pove šalo, to se pravi, neka šala o lestvi, in zdaj spet vprašanje, je smešno ali ne. Zdaj tukaj to okno, a ne, vidimo, da je nekako malo nerodno, zaradi tega, ker moram vse tipkati. Nimam tudi nobene revizije, kaj vse sem že vprašal, nič se ne shranjuje, in pa recimo tudi, če bi hotel, recimo, ne vem, da mi pove povzetek nekega članka, a ne, moram v bistvu kopiraj, prilepiti celoten članek tukaj noter, ne. Sicer gre tudi, če je malo več besedila, a ne, rečem, napiši mi povzetek te vsebine, dvopičje, in pol rečem prilepi, in potem, a ne, dobi on celotno vsebino članka noter in potem naredi povzetek. Tako da malo se lahko s tem igrate, ampak seveda obstajajo boljše rešitve, ne. Se pravi, če grem nazaj na tole našo zgodbo, a ne, boljša zgodba je pa, da v bistvu pri sebi ustvarim neko okolje, ki zna delati podobno kot ChatGPT. Zato se uporablja en programček, ki se imenuje Docker. Docker je v bistvu, bom rekel, en program, ki ga namestimo na svoj računalnik, ki potem lahko oponaša druge platforme, a ne. Če si predstavljate, da imate računalnik, a ne, na katerem namestite Word, pa Excel, pa Chrome, a ne, namestite lahko tudi en program, ki se imenuje Docker, a ne. In kaj je Docker sposoben narediti, je, da znotraj svojega tega Docker programa, a ne, lahko zaganja druge kontejnerje, jim rečemo, ne. Mi lahko rečemo, jaz bi imel pa na svojem računalniku spletni strežnik z WordPressom, zato da se bom malo z njim igral, pa kaj probal objaviti, pa kaj probal nastaviti, a ne. In enostavno v Docker naložite kontejner z WordPressom in zadeva deluje, ne. In potem rečem, zdaj bi pa rad imel Home Assistant platformo, to je platforma za internet stvari, kjer vi lahko nastavljate prižiganje, ugašanje luči, merjenje elektrike in podobno, in enostavno v Docker naložite celotno platformo in stvar deluje, ne. Zdaj, kako Docker izgleda, enostavno, če greste na spletno stran, a ne, imate tukajle gumb za download in rečete, a ne, download Docker in run, in ga zaženete, a ne. Prav, če jaz zdaj v mojem primeru tale Docker zaženem, takole. Okej. Je pač tukaj okno, jaz tukaj ne bom veliko razlagal, zato ker v tem primeru ni pomembno, a ne, ampak to so različni kontejnerji oziroma škatle in vsaka škatla nekaj predstavlja, ne. Zdaj, Docker, a ne, torej je neka platforma in na njej jaz želim zdaj vzpostaviti neko ChatGPT okolje, a ne. In zato imamo tukaj na spletu eno opcijo, ki se imenuje Open Web User Interface, a ne. Se pravi, to je spletna stran in na tej spletni strani lahko jaz dobim en kontejner,
se pravi neko škatlico, ki jo postavim na svoj računalnik in bo delala tako kot nek ChatGPT. Se pravi, če grem jaz zdaj na spletno stran OpenWeb User Interface, se pravi, vidite, tukaj le zgleda pač tako njihova začetna stran, torej tukaj imate razne modele, s katerimi se lahko pogovarjata, eden je o Nikoli Tesli, en je o Freudu in tako naprej. Tisto, kar nas zanima, je seveda, kako si to stvar namestiti na naš računalnik. Torej, Olama mi že teče, Docker imam že pripravljen, zdaj rabim pa samo še škatlico. In če grem zdaj tukaj na tale povezavo, spet ne se ustrašiti, to so stvari, ki jih poznajo bolj informatiki, ampak tukaj vam lepo kaže, lejte, takole nekako bo zadeva delala, podobno kot ChatGPT in si rečemo super, gremo tukaj le malo tale navodila prebrati in tukaj na koncu vam piše, kako zdaj to namestiš. In piše, če imaš Olama na računalniku, ja imam, potem rabiš sam tole komando. Se pravi, tole je podobno kot prej, ko smo imeli run Olama, tukaj je pač Docker run. In vi se ne ukvarjate s tem, kaj tukaj piše, ampak enostavno rečete kopiraj, greste v tole naše črno okence, zdaj tukaj bom šel ven iz Olame in rečete prelepi. In zaženete. In podobna zgodba. Docker ugotovi, da vi škatlice z OpenWeb UI nimate in jo avtomatsko naloži iz spleta na vaš računalnik, kar pomeni, da prvič malo dalj časa traja, potem jo pa zažene. In na koncu, ko ste v Dockerju, enostavno rečete, zdaj mi pa pokaž ta OpenWeb UI, vi to odprete in to zdaj teče iz mojega računalnika. Torej, tukaj vidite, da imamo pa okno, ki je zelo podobno ChatGPT-ju, torej tukaj na levi strani imam prompte, ki sem jih do zdaj uporabljal, tukaj na vrh imam spustni seznam, ki mi omogoča, da si izberem model, se pravi, te, ki jih imam nameščene v Olami, se pravi Llama 3, DeepSeek, pa jaz imam tukaj en evropski model, ki malo bolj obvlada slovenščino, in tukaj potem si pač izberem nek model in rečem hi. Ali pa karkoli že. In zdaj klepetam na tak način, kot sem navajen s ChatGPT-jem. Se pravi, zdaj pa ni več tiste črno-belega okna, ampak lahko v bistvu tukaj noter potem pišem besedilo, lahko pripenjam dokumente, lahko celo narekujem. Tell me a joke about politicians. Bomo videli, če bo tole zmogel narediti. Evo pa mi je v bistvu razpoznal, kaj sem mu povedal, samo še enter dam in v bistvu zdaj mi bo napisal vic oziroma šalo. Tako da te stvari potem delujejo spet na mojem lastnem računalniku, zdaj ne rabim več interneta, ker vse deluje interno. Torej, en primerček platforme, kako to narediti. To je recimo ta OpenWeb UI. Torej, kaj je ideja tukaj zadaj? Enostavno to, da razumemo, da v resnici te podatkovni modeli zelo prihajajo v te, bom rekel, dokončne lokacije uporabnikov, se pravi, da ne rabimo imeti velikih podatkovnih modelov v velikih podatkovnih centrih, ampak se bojo v prihodnosti pojavljale aplikacije oziroma rešitve, ki bojo uporabljale specifične jezikovne modele za, bom rekel, posamezna področja dela, odvisno od tega, kje v kakšni organizaciji kdo deluje. In potem zaradi, bom rekel, zasebnosti ali pa tajnosti, bomo imeli lahko svoj jezikovni model, ki bo tekel na, nekem računalniku v organizaciji in ga bomo lahko uporabljali samo znotraj organizacije. Torej, tukaj ne gre za to, da so to zdaj neki zelo uporabniku prijazne rešitve, ki bi jih lahko uporabljal vsakdo, ampak gre za to, da je mogoče to en poziv, da bodite radovedni, raziskujte, kaj obstaja, poskušajte kaj poskusiti narediti na svojem računalniku, kakšno orodje pogledati, kakšno rešitev sprobati, zato da boste sledili času in nekako razumeli stvari takrat, ko bojo prišle do, vašega delovnega mesta, do situacije, s katero se boste srečali v življenju ali karkoli podobnega. Tako da toliko. Tako da hvala za vašo pozornost, pa če so kakšne vprašanja, pa sem na voljo. Najlepša hvala dr. Dečmanu za izčrpno predstavitev, kako lahko uporabljamo velike jezikovne modele tudi na svojih računalnikih. Mislim, da smo se vsi nekaj novega naučili iz tega. Sedaj pa v bistvu, če preidemo kar k vašim vprašanjem. Najprej, če bi šli kar po vrsti, bi se vrnili na Zotero. Asistentka Maruša Bizjak-Ferjan. Tukaj je vprašanje, kako razdelimo Zotero avtomatsko generiran seznam virov
da bo ustrezal dokumentu navodil za pripravo dispozicij. Se pravi, v dispoziciji recimo je potrebno ločiti vire od literature. Tukaj le očitno sprašujejo, če je možno to razdeliti oziroma ali Zotero prepozna to delitev ali ne. Ok, share'em screen. Zdaj, vidite? Ja. Prej sem pokazala vstavljanje citatov, pa kako ustvarjamo. Mogoče bi bilo pametno, da bi jaz vam pokazala, da se da stil citiranja spremeniti. Najprej to. To pomeni, mi imamo APA, lahko imamo tudi druge oblike, ki jih potem spremeni. Recimo, ok, lahko dam nazaj v APA. Zdaj tukaj vprašanje, delitev na vire pa literaturo je tako. Načeloma se uporablja Zotero za literaturo. To pomeni, če boste vi najdali vire, ki boste uporabljali jih, lahko jih date noter, ampak dajte jih mogoče že tako posebej dajati, ker tukaj boste verjetno imeli članke, vir bo pa mogoče kaj bolj praktičnega. Sem vam pa hotela pokazati, da imamo v bistvu v knjižnici tukaj, torej če gremo na spletno učilnico od knjižnice, tudi tečaj za uporabo Zotero bolj natančno, pa natančno, mislim, tako bolj z navodili. Tako da ja, mislim, nisem čisto odgovorila, ja, mogoče bi... Lahko jaz? Lahko jaz, lahko mogoče edino to, da razdelite vire pa literaturo v dva kupčka v svoji knjižnici, da bi avtomatsko, lahko ja. Ok, se pravi, če smem še jaz dodati oziroma dopolniti Marušo, v bistvu se ne da. Se pravi, Zotero lahko na koncu generira samo en seznam in če imate vi določene, ne vem, vire ali pa, ne vem, recimo mi imamo pravne akte, ki morajo biti včasih ločeni, če morate to imeti ločeno, potem morate to narediti na roko. Vi sicer lahko te stvari še vedno zbirate v Zoteru, kot je rekla Maruša, v eni ločeni mapi. Lahko je tudi vse skupaj na enem kupu, samo bo manj pregledno, ker itak, ko Zotero tu rečete, da zgenerira seznam literature, bo on v bistvu zgeneriral samo tisto, kar je v Wordovem dokumentu uporabljeno. In v tem primeru nima veze, kaj vse je v tisti mapi v Zoteru, tisto, kar ste citirali v dokumentu, tisto bo dal tudi na koncu v seznam virov. Zdaj, če pa hočete recimo iz nekega podseznama virov narediti spet nekaj s pomočjo Zoterota, jaz včasih malo, da rečem, pogoljufam tako, da odprem nov dokument, potem pa nekako citiram umetno tiste stvari, ki jih želim imeti v seznamu literature in potem v novem dokumentu zgeneriram seznam literature, ki ima samo tistih par, bom rekel, virov ali pa česarkoli že karabam in potem tisto skopiram kot ločeno v ta glavni dokument. Tako se znajdem, da v bistvu mi ni treba na roke tipkati po APA standardu. Ampak v osnovi pa Zotero vedno v Wordu naredi en sam seznam literature. To je to. Ok, jaz bi dodala še, da v bistvu da se narediti seznam literature v Wordu tudi brez, da citiramo v tem Wordu vire, to pomeni samo damo dodaj bibliografijo, pa se nam odpre okenček, pa lahko poklikamo, si odpremo tisto podmapco, kjer hočemo in poklikamo, kjer hočemo imeti navedene in nam te v bistvu vrže noter. Tako da tudi to bi bil en način, recimo, ja, če date vire v drugo mapco, pa potem to mapco nek drugi spravite v seznam. Ok, hvala lepa obema. Zdaj mogoče tudi tlele neposredno navezava, se pravi, ali umetna inteligenca pravilno navede literaturo in vire. Zdaj o tem je sicer že bilo, nekaj govora, je še karkoli, kar bi tukaj lahko kdo dodal? Ja, chatu ne čisto zaupati, to. Zaradi tega, ker recimo lahko imamo več virov od istega avtorja ali podobnih avtorjev in iz njih narediti, če mu damo ful neki velik seznam za popravljati, bo jih združil v enega in predvideval naslednjo najbolj verjetno pravo besedo in ta ne bo tista, kakor je v resnici pač jo treba navedati. Tako da mogoče za urejanje pravilnosti citiranja, ampak po manjših koščkih, samo še vseeno verjetno bolj smiselno, da imate itak vire na enem mestu, pa jih avtomatsko v Word dajete, kakor pa da naknadno po chatu dajete to za popravljati. Ja, mogoče, če lahko še dodam, tukaj pač vprašanje, zdaj ne vem, je bilo navezano na vire, piše, kako lahko preverimo, ali nam umetna inteligenca daje pravilne odgovore. Odgovor je z lastno glavo. To se pravi, če vi zaupate umetni inteligenci, da bo naredila vse pravilno in potem to prenesete v svojo seminarsko, v svojo diplomo,
nekdo, ki razume stvari, bo hitro ugotovil, da so neumnosti. Če vi ne razumete stvari, potem rajš ne tega delate, ne. Se pravi, ko nekaj uporabljate, morate biti 100%, da je prav. Kar pomeni, da ali imate že neko predznanje, pa veste, da je odgovor pravilen, ali pa tisto, kar je bilo zgenerirano, ali pa se morate malo poglobiti pa prebrati, ne. Zaradi tega, ker se nam dogaja, ko pač beremo izdelke študentov, da so včasih res kakšne stvari, ki se vidi, da so z umetno inteligenco narejene in seveda nelogične in za nas, ki mogoče eno področje dobro poznamo, totalno napačne, a ne. Tako da na koncu, ne, je človeška glava tista, tako kot je rekla Vida na koncu, ne, ki v bistvu more stvari preveriti pa reči, tole pa drži, ali pa za tem pa stojim, za tem pa ne. Hvala lepa. Ja, še eno vprašanje, ali se programi umetne inteligence prepoznajo med seboj? Ali bi lahko preverili, s pomočjo katere umetne inteligence je narejena neka naloga? Ja, mogoče lahko jaz tukaj povem, a ne, mi imamo veliko enih debat o tem, a ne, kako zdaj preveriti, ali je neka stvar zgenerirana z umetno inteligenco ali ni, a ne. Zdaj včasih, ko je res naivno narejeno, a ne, se takoj vidi, da je umetna inteligenca nekaj naredila, a ne. Ampak uporabniki so seveda zviti, a ne, in potem, ko ti nekaj napišeš v slovenščini, potem pa vzameš nekaj iz nekega članka v angleščini, pa prevedeš z umetno inteligenco v slovenščino, pa malo popraviš, pa na koncu zdaj prevedeš v angleščino, noben ne more vedeti, s čim je bilo to narejeno, a ne. Tako da ne samo to, da ne moramo vedeti, s katerim programom umetne inteligence je bilo narejeno, velikokrat, a ne, tudi ta orodja, ki naj bi obstajala za preverjanje generiranja neke vsebine z umetno inteligenco, niso zanesljiva, a ne. Včasih nekaj, kar napišeš, sam rečejo, to je pa z AI narejeno, včasih pa nekaj naredi z AI, pa orodje reče, ne, to je pa človek naredil, a ne. Tako da tam so stvari zelo tako nejasne in nekritične, tako da je vedno še tukaj ena velika, bom rekel, megla, praznina, karkoli že. Pač definitivno se pa vidi vsebinsko, pač, če je nekaj generiran, ki bereš in ne paše k tem, kar smo pri predmetu delali, ne vem, ni virov, ne pašejo stvari skupaj. Ja, bolj po vsebini se prepozna, kakor pa potem, kako izgleda mogoče na prvi pogled. Hvala lepa. Še eno vprašanje je prišlo ravnokar. Lahko poveste kaj več o orodju Elicit? Ja, jaz sem zdaj prešaltala iz Elicit na SciSpace, ker se mi nekako zdi bolj pregledno in ne vem. Prej se je razvilo to, da lahko gor daš svoje PDF-je, kakor pa na Elicit, in sem jaz to začela uporabljati. Načeloma je zelo podobna stvar. V orodje pišemo vprašanje, dobimo odgovor, da se nastaviti, da je bolj poglobljen odgovor in nam iz 20 virov nekaj pove, lahko tudi v obliki tabelice, odvisno od vprašanja. Fajn je, ker lahko pod vprašanja zastavljamo, načeloma je pa in pri Elicit in pri SciSpace fora to, da v bistvu na kratko pove o vsebinsko najbolj povezanih virih nekaj, kar smo mi vprašali, da nam ni treba recimo brskati ful dolgo, preden najdemo. Je pa past tukaj, da mogoče to niso najbolj kakovostni viri, zaradi tega, ker precej virov, ki niso prosto dostopni, jih bo in Elicit in SciSpace zgrešil. Tako da zdaj, če vi neko temeljno literaturo imate in vas res zanima odgovor na eno specifično vprašanje, pa ne najdete vira, greste to vprašati tja. Ampak da se te pa zdaj samo na to zanašali, da boste napisali seminarsko, je pa prešvoh lahko. Ja, jaz se strinjam z Marušo, torej je Elicit eno, bom rekel, luštno orodje, ki vam lahko malo oblikuje neke smernice, da tudi te članke, ki jih Elicit citira, res obstajajo, ne. Če se ChatGPT izmišljuje, pogosto, a ne, pri Elicit imate v bistvu in povezavo do članka in ga lahko kliknete in odprete. Zdaj včasih študentje tudi naredijo tako, da si, ne vem, za en mesec plačajo, ne vem, pro verzijo, in potem seveda orodje Elicit ponuja, bom rekel, prvič boljši nabor rezultatov, drugič pa tudi bolj napredna orodja, ki vam omogočajo, da vi lahko, ne vem, sprašujete z nekimi podvprašanji po raznih detajlih, metodah, uporabljenih rezultatih, ugotovitvah, in ta pro verzija omogoča tudi to, da potem vi lahko kliknete in vam pokaže, kateri del članka je recimo Elicit uporabil za to, da je sklepal, da recimo nekaj drži, a ne. Tako
tako da imate lahko stvari bolj jasne in pregledne. A ne. Kot rečeno, ni idealno, a ne, lahko pa pomaga marsikje pohitriti stvari. A ne. Ja, je pa potem stvar odločitve posameznika, pa še vedno na koncu je to lastna glava je tista, ki na koncu odloča, kaj boste naredili in kako. Ne. Pa ker zdaj prednost tukaj SciSpace mogoče je to, ja, da lahko noter damo že svojo knjižnico virov, ki smo jih najdeli mogoče nek drugje in imamo možnost chat with PDF in chatamo s celo knjižnico našo, mogoče virov, kakor smo mi presodili že, da so ok, kar je prednost. Prednost SciSpace je tudi mogoče, da ti tudi označi v besedilu, ti z rumeno pobarva, pač, ko ti da en odgovor na vprašanje, najde pač par virov, ki imajo odgovor in jih da po številkah, pritisneš na številko, ti odpre tekst in pobarva z rumeno del teksta, kjer to piše. Še vseeno pa ne vem, ta chat with PDF nekako ne more nadomestiti tega, da se članki berejo. Pač pomaga, da prebereš tisti delček, mogoče kakor je bistven, da ga prej najdeš in pregledaš zaradi tega 10-krat več člankov. Ne more pa nobena stvar nadomestiti dejanskega branja. Pač ni tega. Točno to. Če smem dodati še jaz, kakor sem jaz preizkušala, Elicit je našel primerne članke, vendar povzetke, ki jih je napisal, ki sem jih brala, sem videla, da so zgrešeni, ker sem postavila taka vprašanja, da mi je dal članke, ki jih zelo dobro poznam in sem videla, da so bile obnove popolnoma zgrešene. Seveda pa smo tukaj mi, pogledamo, članek je zanimiv in gremo sami brati, kot sta rekla že kolega pred mano. Hvala lepa vsem trem. Še eno vprašanje je prišlo, mi lahko poveste nekaj o orodju Grok. Ne vem, ali... Ja, lahko. Zdaj bom rekel, nisem 100% v svoj odgovor, ampak vendarle bom rekel, Grok je v bistvu še en model, a ne, tako kot je GPT-4 ali pa GPT-4.5 ali pa Llama 3, je pač Grok še en model, ki ga, bom rekel, ki je ravno tako na voljo, a ne. Zdaj, če bi šli gledati različne statistike, a ne, bom rekel, eni strokovnjaki govorijo o tem, da je pač boljši od ostalih, eni rečejo, da je malo slabši od ostalih, eni rečejo, da je tle dober, tle slabši. Tako da, bom rekel, enostavno za stestirati. Jaz mislim, da vsi ti podatkovni modeli, jezikovni modeli, ki obstajajo, tudi če greste v ChatGPT, a ne, ima samo OpenAI veliko jezikovnih modelov in nekateri so bolj namenjeni kodiranju, nekateri so bolj namenjeni argumentiranju, poglobljenemu raziskovanju in tako naprej. Tako da enostavno s testiranjem ugotavljate, kaj vam dobro dela, kaj vam slabše dela in tisto potem tudi uporabljate, a ne. Niso pa vsi modeli za vse stvari, a ne, eni so, kot rečeno, bolj specializirani za eno, eni bolj za drugo, tako da morate sami malo ali pogruntati skozi izkušnje ali pa malo zvedeti od ostalih, kaj je tisto, kar se za določen kontekst dela uporablja. Super, najlepša hvala tudi za ta odgovor. Ja, mislim, da se nam čas počasi izteka. Vse tri prezentacije so bile zelo zanimive, izčrpne. Jaz mislim, da ste prejeli ogromno informacij, nasvetov, videli na praktičnih primerih, kako zadeve uporabiti. Vsekakor lahko posamezne predavatelje kontaktirate, ne, tudi preko njihovih mailov, če bi kdo imel kakšno specifično vprašanje. Sicer pa bi na tem mestu zaključili z današnjim online pogovorom. Najlepše se zahvaljujem vsem trem predavateljem, asistentki Maruši Bizjak-Ferjan, lektorici Vidi Zorko in profesorju dr. Mitji Dečmanu za predstavitve. Najlepša hvala tudi vsem udeležencem, ki ste danes sodelovali tudi preko zastavljanja vprašanj. Morda samo še ena informacija na tem mestu, ker se je tudi vmes pojavilo vprašanje. Vsi, ki ste prisotni zaradi priznavanja ure kompetenčnega dogodka, seznam udeležencev se bo posredoval v referat in boste prejeli to kompetenčno uro. Ni potrebno vam samim ničesar urejati, bo to strani fakultete urejeno in dobite seveda. Tako da najlepša hvala še enkrat za pozornost. Želim vam lep preostanek dneva in pa nasvidenje. Hvala. Nasvidenje. Hvala. Srečno.